Z velikim veseljem vas gostimo na tej naši, da rečem, virtualni predavalnici na Zoomu. Danes si bomo ogledali en tak bolj enostaven primer, ne, na prvi pogled, nezaupanje vredne založniške prakse, stvari verjetno že poznate, ampak glede na to, kakšne primere smo imeli v zadnjih časih pri nas, pa tudi glede na to, kaj se je dogajalo v bistvu v na zadnjih, oziroma kaj, o čem smo se pogovarjali na teh naših zadnjih debatah, smo sklenila, ne, da osvežimo to, bi rekel, te prakse, oziroma da osvežimo malo ravnanja knjižničarjev, pa tudi raziskovalcev, ne, ko naletijo na take probleme. Tako da pač bomo predstavili nekakšne ene možnosti, a ne, pa tudi neke urodja, pa tudi neka naša ravnanja ali pa prakse, ki smo jih v zadnjih mesecih bili, ki smo jim bili priča. Torej, ogledali si bomo, a ne, mora biti neprej, kaj so sploh, o čem sploh govorimo, potem okoliščine, a ne, v katerih te prakse nastajajo, to je zelo pomembno. Namreč te nezaupanje vredne prakse so huda ovira, po mojej oceni, v prehodu v odprto znanost, a ne odprte objave, a ne, pač ta sprožajo dodatno nezaupanje pri raziskovalcih in si moramo prizadevati, da jih čim bolj bi rekel, odpravimo, a ne, omejimo. Kaj so to planilske revije, planilske založbe, ugrabljene revije? Na koncu bomo tudi morbiti malo čist samo rekli kako besedo v lažnih metrikah, planilskih znanstvenih konferencah, a ne. Ogledali si bomo metode, a ne, za preverjanje verodostojnosti predvsem znanstvenih revij in pa morbiti na koncu tudi malo znanstvenih knjig in konferenc. Pa nekatera urodja, a ne, ki vam lahko pri tem pomagajo. Zdaj, kaj so to nezaupanja vredne založniške prakse? Pač ta let je zelo tanek, a ne. Se pravi, od tistih najbolj zaupanja vrednih, pa do tistih najmanj zaupanja vrednih, je sicer veliko prostora, ampak ni pa to zelo enoznačno, tako da pač te prakse so tiste, ki v celoti ali deloma ne upoštevajo načel izdajanja znanstvenih dela, ne. Ta načela, vemo, tako v splošnem so predvsem urejene avtorske pravice, intelektualna lastnina, potem učinkovit sistem diseminacije in pa kar je ključno, zagotavljanje kakovosti, a ne, z ustreznimi recenzijskimi postopki. Pa ne samo kakovosti, tudi, bi rekel, tistih temeljnih znanstvenih načela, ne, se pravi dejansko verodostojnosti znanstvenega dela, ponovljivost rezultatov in tako naprej. In pa seveda pol tudi ustrezno arhiviranje. Zelo, zelo grobo, a ne, v štirih točkah, ampak če to malo bolj, bi rekel, prevedemo v nek splošen tekst, ne, predvsem, kar je za nas pomembno, je to, da je na drugi strani transparentna uredniška politika, a ne, da se pogovarjamo o nekem transparentnem, kredibilnem recenzijskem sistemu. Ne mislim samo open peer review, a ne, ampak ko govorimo transparentno, govorimo o tem, da je to predstavljeno na način, da si lahko, bi rekel, dejansko, da preverimo, da kako ta sistem deluje, kakšne so metode za odbiro recenzorjev. Potem tudi dosledno spoštovanje strukture in tipologije znanstvenih del, naprimer IMRAT, ne, skratka, možnost arhiviranja, zagotavljanja trajne dostopnosti z uporabo recimo različnih pripomočkov za to, kot so recimo trajni identifikatorji, da je ustrezno urejeno tudi citiranje oziroma, da se daje temu velik pomen, ne, in pa da je tudi recimo zagotovljena diseminacija, ne, se pravi, da v bistvu znanstveno delo, ki je tam objavljeno, je tudi potem se razširja na način, da pač drugi raziskovalci do tega lahko pridejo, recimo taka metoda je indeksacija po znanih bibliografskih zbirkah. Ne. In iz tega pol tudi izhajajo naši kriteriji. Zdaj okoliščine, v katerih se nahajamo, a ne, pač ena okoliščina je, zdaj pač raziskovalci tako želijo, kot tudi morajo poskrbeti za odprte objave. A ne. In tukaj vidimo, da se je v zadnjih letih število znanstvenih revij, založb, pa tudi objav zelo povečalo. A ne. Govorimo tam o preko skoraj 45 tisoč v letu 2018 znanstvenih revij z 5% rastjo, a ne, in pač to ustvarja neko, mislim, ne bom rekel zmedo, ampak ustvarja pogoje za to, da kaka taka nepoštena praksa se lahko lažje uveljavi, a ne.
Večina znanstvenih revij zdaj v zadnjem času je tudi samo v formatu e-only, se pravi, ne moramo to tudi v roke vzeti, revije, pa mora biti preveriti, pa nič narobe, samo ta e-only omogoča tudi tehnološko, da se pač potem take razne prakse uveljavljajo, ker revija, ki ima tiskan izvod in pa potem elektronski izvod, je jasno, da je to neka mašinerija, ki ima ustaljene metode, medtem ko spletno stran lahko naredi zdaj praktično živ vsakdo. In pa še nekaj, plenilske revije so večinoma zlate, se pravi niso vezane na naročnine in tudi skozi to ne moramo preveriti nekak delovanja, se pravi, da pač. Zdaj, verjetno ste že dobili mnogokrat kakšno tako pošto, da vas vabijo, da objavljate v kakih izmed znanstvenih revij, velikokrat je to tudi spam, tako, nadlegovanje. Tukaj imam en primer, ko smo dobili eno tako pošto v CTK in seveda je to zelo zanimivo, gre za revijo Frontiers in Life Science Journal. Zdaj, pač, ko smo šli malo pogledati po tem mailu, ta primer, bi pričakovali pač to revijo, Frontiers in Life Science, revija, ki je do leta 2019 izhajala v Taylor & Francis, ena zelo znana revija, in tako taka konkretna. Ta revija je v letu, mislim, da 20, spremenila ime in se imenuje All Life. In ima pač svoje podaje, ISSN, online in tako naprej. Ampak to, kar smo mi elektronsko pošto dobili pa od revije Frontiers in Life Science, ki je pa ta tukaj, ki je pa na koncu ugotovimo, da to ni ista revija, kot se nahaja v Taylor & Francis. In domnevamo, nič ne trdimo, ker pač nimamo izkušnje s tem, ampak domnevamo, da so to preimenovanje izkoristili nekako in so pač to naredili. Ko želimo pogledati, kaj se vsebino te revije, ugotovimo, da pač ne moramo, skratka, da vsebine priti. In pač praksa, to je neka praksa, ki dejansko sproži dvoma, neka larama. In lahko se zgodi, da pač kdo temu tudi mora biti pol nasede ali pa, se pravi, ne trdim zdaj, da je to neka plenilska revija ali pa celo ugrabljena, ampak takoj sproži dvoma in taki situacije, bi rekel, pri takih situacije zelo velika. Se pravi, ne govorimo samo o nekih neznanih naslovih, ampak tudi v manipulacijah z nekimi znanimi naslovi in pa bolj znana okolja. Zdaj, katere so pogosto dvomljive prakse, to so plenilske revije, kot smo že rekli, revije, ki nimajo urejenega recenzijskega sistema, to je temeljno pravilo, ali je pa ta neustrezena, se pravi, je organizirana na način, ki pač neustreza nekim normam. Te revije pogosto navajajo neresnične metrike v svoji vplivnosti, zelo odmevno. Praviloma so pa odprte objave v teh revijah povezane z manjšimi stroški za APC, recimo, ne vem, če v naravoslovju, ne vem, tam, ne vem, 2000 evrov, neko povpreče, ajde, je v taki reviji lahko tudi samo 200 evrov. In s tem pač poskušajo privabiti avtorje. Zdaj, poznamo tudi celo založbe, ki izdajajo, ki imajo cel portfolio teh revij, tako da govorimo tudi o plenilskih založbah. Potem je ta praksa, ki sem jo že omenil, lahko so zavajajoče metrike, se pravi neke izmišljene metrike ali pa dvomljive metrike z nekimi odmevnimi poimenovanji, ki pogosto spominjajo na kredibilne metrike, se pravi World Journal Impact Factor, etc., etc., bomo pa na koncu tako za šalo videli, eno sliko, skratka. In s tem te metrike se uporabljajo še dodatno pol, da podkrepijo teh plenilske revije, kredibilnost teh plenilskih revij, tako imenovano, navidezno. Potem so tudi še ena stvar se pojavila v zadnjem času, zelo pogosto so neke plenilske znanstvene konference, pač konference pripravljene mimo nekih standardnih postopkov, in pobira se pač kotizacija, in pač potem pogosto ugotovimo, da ni šlo za tako vrhunsko konferenco, kot je pa bilo zapisano. Zdaj, bi mora biti nekaj besed v teh kriterijih, pač različni pristopi so, kriteriji so podobni. Zdaj nekako jaz bi predstavil kriterij presoje, ki ga imamo v naši knjižnici, in se ga uporabljamo tako v splošnem, smo ga skozi leta nekako dodelovali, izdelovali, dopolnjevali. Tudi ni ne vem, kak bi rekel velik
velika kompleksna zadeva, ampak pač, pač ena izmed možnosti. A ne? Potem bomo pa videli, da so tu še kakšne druge možnosti. A ne? Se pravi, mi imamo pet različnih sklopov, a ne, preverjanja, če pridemo v tako situacijo, preverjanje osebja, a ne, ki upravlja neko revijo oziroma založbo, preverjanje organizacijskih vidikov upravljanja, tudi v končni fazi tehničnih vidikov, a ne, ampak predvsem organizacijski vidiki v smislu, kako ta zadeva sploh teče, workflow, a ne, vsebin, preverjanje vidikov integritete in transparentnosti, a ne, to je zelo pomembno in tudi zelo dober, dobra možnost pol za kakšno ukrepanje. Potem preverjanje raznih bibliometričnih vidikov in pa ostale, mora biti še kakšne druge stvari. Zdaj, če pogledamo ne prej osebi, a ne, tukaj je, če govorimo o založbi, a ne, se pogosto kot urednik pojavlja ena in ista oseba, a ne, to je že ena taka značilnost. Potem med revijami istega založnika se običajno ali pa pogosto pojavljajo tudi, se podvajajo uredniški odbori. A ne? Uredniški odbori mnogokrat tudi niso navedeni. A ne? To je tudi ena taka stvar, ki se pojavlja. In pa podatki o članih uredniških odborov so pomankljivi. Mi si lahko zelo veliko pomagamo že z temi raznimi citatnimi urodji, recimo kot se Scopus pa Web of Science, če preverimo uredništvo, potem skozi ta urodja takoj vidimo, a ne, v kom je beseda in pogosto se te osebe sploh ne pojavljajo v teh bazah podatkov. Se pravi, da te uredniki nimajo referenc na področju raziskovalnega dela, potem pogosto tudi ni zadostnega števila članov, podatki v državi. In pa kar je zanimivo, a ne, v uredniških odborih so pogosto le moški, a ne, to je tudi ena taka zanimivost, ki smo jo opazili skozi naše analize, a ne, pač vemo, da v znanosti je pravzaprav ta relacija moški-ženska veliko bolj, bi rekel, ta emancipacija veliko bolj izpostavljena, kot pa sicer v življenju, tukaj pa so pač ta mačistični odnos še zmeri prevlada, a ne, tako da pač to je tudi ena taka zanimiva bi rekel, morda je naključeno. Zdaj, kar se tiče organizacijskih vidikov revije, a ne, založbe, vedno pač štartamo, a ne, glede, pač vedno nas zanima neka preglednost in transparentnost delovanja. Se pravi, pogosto so neki nejasni podatki v naslovu založbe ali pa ne vem, pogosto kaki nejasni telefonski kontakti ali pa če pokliče na tist telefon, se nekaj ne javi in podobno. Potem ne, ni sistemov, ne obstajajo oziroma ne uporabljajo te revije pogosto sistemov za trajno identifikacijo, a ne, publikacij ali pa digitalnih objektov, no, če tako rečem, ter za upravljanje spletnih povezav. A ne. Se pravi, pogosto ni teh oznak, kot so, se ne uporabljajo te razne zadeve, recimo kot je DOI. Uporabljajo se pa tudi, to bom pol kasneje pokazal, a ne, povedal, uporabljajo se pa tudi razne ponarejene DOI oznake, a ne, da že to na nek način fejkajo, a ne, nekatero uredništvo. A ne. Zdaj, pogosto licenčna politika nejasna vsebuje lahko nasprotujoče si klauzule in sploh, kar se tiče odprtih objav, a ne, glede na to, da gre za zlate revije, pogosto ne te licenčne pogodbe oziroma določila ne temeljijo na poznanih standardih, a ne, za odprte objave, recimo ne vem, da pač avtorske pravice avtor ohrani recimo in jih označi s Creative Commons, a kaj podobnega, ne, pač dostkrat se zgodi, da tega ni. Zdaj, vse je toliko naštevam, da pač to so detalji, a ne, in zdaj ni nujno, da vse te stvari neka plenilska revija ima, ampak takoj, ko ena izmed takih stvari umanka, ne, je že nek recimo lahko pri nas proži dvom za nadaljne raziskovanje, a ne, to je pač poanta teh, bi rekel, teh seznamov, ne, če rečem tako. Pogosto se pojavlja umik že objavljenih del oziroma retrakcija, ne, to je tudi zelo velikokrat primera, ne, popravki, pojasnila pogosto niso objavljena, ne, recimo, če kak avtor hoče kaj pojasniti, tam jih pa pač ne more, recimo tudi v zvezi z, ko kasneje kako napako ugotovi, ne, pri tem. In pa dela pogosto niso označena z informacijo o statusu objave, ne, recimo, kot je recimo crossmark.
Potem imamo recimo en zelo zanimiva stvar je to, da te spletne strani, te založb veliko krat vsebujejo, recimo, če je z področja kemije, ne, veliko krat, recimo, ne vem, link do nekega kemijskega recimo združenja, ne, strokovnega oziroma znanstvenega, pa s tem nimajo nobene povezave, ne, ampak s tem poskušajo ustvariti neko, da rečem, vtisa, ne, da so pač vpeti v to komunikacijo, ne, v znanstvenem okolju. Seveda zdaj zelo uporabno je, ne, da ko smo v dvomu, ne, da preverimo recimo to revijo tudi v Ulrichsku, ne, ta zelo poznana zbirka Ulrichsweb na univerzi v Ljubljani je dostopna, ne, lahko preverimo to v DOA ali pa še v kakih drugih zbirkah. Ne. Se pravi, to je tudi ena izmed možnosti, da potem dobimo zelo jasne informacije o tem, zakaj gre. Moram pa reči, da, ne, da so nekatere revije tudi prevarale ne zgolj samo avtorjev, ampak so bile indeksirane tudi v recimo Ulrichsu ali pa še huje, nekatere celo v Skoposu, pa so naknadno bile, bi rekel, izuzete. Imam prav en slovenski primer, ko je bil en članek objavljen v eni izmed revij plenilskih, a ne, se je na koncu izkazalo, ki je bila v času oddaje članka še v Skoposu, ko je pa članek bil objavljen, je pa Skopos ven mrgal, a ne, gre za eno TTME, revija iz Republike Srpske in ja, tako je prišlo, mislim, do težava, ne, potem. Zdaj, informacije o ceni APC so pogosto pomankljive, predvsem vsebujejo veliko drobnega tiska, a ne, se pravi velikega nakladanja, ki pač v bistvu ne pove to, kar bi mi radi, a ne. Potem založbe pogosto terjajo plačilo APC, hkrati tudi prenos vseh materialnih avtorskih pravic in dovoljenja za objavo že o podaji dela, a ne, ne ob sprejemu objavo, kot je to običajno. Predvsem je to, a ne, da terjajo tudi prenos materialnih avtorskih pravic ni v skladu z načeli odprtega objavljanja, a ne, po drugi plati pa tudi to, da se to v bistvu že ob bi rekel, pošiljanju članka obodaje članka zatežijo za APC je tudi na nek način nenavadno. A ne? In to zna biti alarm. Bom polen primer pokazal, ko smo prav to je bil en izmed problemov, ki smo ga reševali, oziroma taka okoliščina je bila. Pogosto spletni iskalniki ne morejo indeksirati vsebine, a ne? Se pravi Google. In pogosto so PDF dokumenti narejeni na tak način, da ni mogoče bi rekel, preverjati recimo, ne vem, plagiarizma ali pa podatkovno rudariti po teh tekstih in tako naprej. Zdaj, integriteta in transparentnost, ne, ta pomemben vidik. Prihajamo v situacijo, ko naslov revije ni skladen s poslanstvom revije, a ne, ali pa je zelo široka, ne, in ne vem, recimo sem imel pričo, v bistvu sem bil priča revije, ki je imela, ne vem, en članek je bil z ekonomije, drugi iz nekega obnašanja opic v Indoneziji, a ne, in tretji je bil v nekih raziskavah v enem vrtcu, a ne, in taki članki, če grejo skupaj v eno revijo, a ne, to je že znak, da gre za, bi rekel, problematičen pristop, a ne. Zelo pogosto so ta imena, naslovi revij zelo taki, kako bi rekel, odmevni, a ne, recimo uporabljajo tudi razne besedice, network, center, association, institute ali kaj podobnega, a ne, ampak v resnici se izkaže, da je pač to zgolj plod domišljije teh, ki so te spletne strani naredili. Založba v naslovu revije kombinira dva ali več terminov, a ne, ki vsebinsko ne sodita v isti kontekst, a ne, to pač je tudi doskrat, no, tak čuden naslov, ne, da že iz naslova samega lahko nekako sklepamo, da ne gre za ravno za nek znanstveni pristop. In pa pogosto naslov revije zavajoče odražajo geografski izvor. Recimo, ne vem, Canadian Journal of Education, pogledamo pa izhaja pa iz v Bangladešu nekje ali pa v Afriki, a ne, in to je pač v bistvu tudi takoj se vprašamo, zakaj, a ne, čemu je tak naslov, ne. Potem že to, kar sem omenil, a ne, se pravi, založba navaja neke vplivnost utemeljuje z nekimi faktori, ki niso preverjeni oziroma, ki so pravzaprav
če rečem, izmišljanja, ne, fake impact factor, sem pravil, recimo, ne vem, tle, universal impact factor, pa global impact factor, pa site factor, ne, in dejansko te zadeve nimajo neke podlage, da bi na tem lahko utemeljili kakršnokoli zaključek, ne, o vplivnosti. Potem tudi založbe zavajajo z navedbami o indeksaciji revij v mednarodnih bibliografskih bazah podatkov. Ene revije zelo simple napišejo, da so indeksirane v Web of Science oziroma v Science Citation Index ali pa Social Science Citation Index, pa gremo pol pogledati, pa niso, ne. Pa kombinirajo recimo naslove s podobnimi revijami, ko so tam in potem pač na nek način tako zavajajo, ne. Tako da pač to je ena izmed zelo metod, ki pač lahko zavede, ne. Potem problema, ne, je, da pač so recenzori pogosto nekvalificirani in tudi recenzije so običajno zelo hitro narejene. No, mislim, tisti, ki pišete znanstvene članke, pa v resno revijo pošljete, veste, da traja pa, pač par, lahko tudi par mesecev, ne, da prebere recenzor članka ali pa dva recenzorja. Medtem, ko tukaj pa lahko že v roku 2-3 dni dobite odgovor, da je člank sprejet. Ne. Potem te založbe pošiljajo zahteve za recenzije posameznikom, ne, tudi kar preko elektronske pošte. Ne, recimo, jaz sem dobil že nešteto spam mailov, če bi bil recenzor, ne, od kakih revij. Kaj me pač najdejo v tem okolju nekako in pač napačno sklepajo, da sem neke sorte raziskovalce. Včasih prosijo avtori za predloge možnih recenzentov, ne, in njih uporabijo potem tudi brez preverjanja znanstvene vredostojnosti. Ne, to je sploh metoda, ki pač je na nek način bomljiva. Po drugi plati pa se tudi uporablja, ali pa se bom v prihodnosti uporabljala pri resnem založništvu, ampak po mojem za drugimi, bi rekel, filtri, filtriranjem kakovosti oziroma vredostojnosti. Ne. In pa ja, to, kar sem že omenil, ne, ni mogoče uporabljati teh raznih urodij za odkrivanje plagiarizma, a ne, pač njim ni v interesu, a ne, da se pač to dogaja, a ne. Zdaj, zelo pomembno je, da ko se pri taki reviji odločamo, da preverimo, ali je narejena po standardih, ali pa recimo, da je članica recimo tega združenja COPE, recimo primera, ne, kakaj take mednarodne organizacije ali pa standarda, ki je poznan, ali pa recimo, da je indeksirano v direktorju of Open Access Journals, ne, jaz bi toplo svetoval priporočil raziskovalcem, da če neka zlata revija, ki ni poznate, ni v DOA, da potem že tako je to nek filter, ko pač ne ustreza več nekim pričakovanim standardom. Potem recimo, če so revije, pogosto se pojavljajo revije, ne, iz Azije ali pa iz Afrike, a ne, in zdaj recimo tudi poznamo tam poznane spletne platforme, a ne, recimo INASP v Aziji ali pa AJOL, ne, African Journalist Online v Afriki, a ne, tudi to je lahko neke vrste, bi rekel, dodatni signal, da vendar je mora biti neka verodostojnost od zadi, a ne, ampak vsekakor se mi zdi, da je najbolj pomembno, da preverite, ali ima revija recimo vse ta quality stamp, recimo DOA, to se mi zdi mora biti v tem primeru ključno in ta DOA bo v prihodnosti, po mojem mnenju, poleg delovanja teh platform za odprte objave, a ne, kot je ORE recimo zele nastajajoči oziroma že delujoči, bo odigral veliko vlogo pri kriterijih, a ne, za izbiro, pa tudi za vrednotenje potem teh znanstvenih revij. Ne. Potem razno razne bibliometrične analize, a ne, običajno se pojavlja bibliometrična izoliranost oziroma pogosto citiranje iz manjših v citatnih indeksih, recimo neindeksiranih znanstvenih revij. Ne. Potem pogosto se pojavljajo recimo, ne vem, iz iste države, iz iste založbe in podobno, ampak to so anomalije, ki se pojavljajo tudi recimo v bolj znanih revijah. Smo imeli tudi v Sloveniji že primere, ne, ko so pač citirali samo eno revijo in to natanko tisto, v kateri so objavljali tako, no, pač skratka, to. Ampak je pa neke vrste možnost, ne, da pač tudi to nas spodbudi, da razmišljamo potem o verodostojnosti. Citatni karteli, a ne,
Potem v primeru, da revija indeksirana v poznanih citatnih indeksih, se pravi faktor vpliva JCR, SR, SNIP, če do tega recimo pride, a ne, se lahko pojavlja nenavadno hitro povečevanje teh faktorjev. A ne, tako. In to je tudi pogosto, a ne, je pri teh, pri upravljavcih citatnih zbirk, se pravi citatnih indeksov, je pogosto to tudi razlog, da grejo pol kasneje v preverjanje. A ne. Ker se pač lahko zgodi, a ne, da pač kako tako zbirko ta revija tudi pride, a ne, in pač potem pride do težava, ne. Veliko število sfabriciranih citatov, a ne, ki so vsebinsko popolnoma nerelevantni, recimo tako, to se da tudi mora biti, to mora pravzaprav raziskovalc sam narediti, a ne. Zdaj pa drugi kriteriji, ki so še pojavljali, recimo ena stvar so ponovne objave, pogosto, a ne, so kake, ali pa zelo podobne objave, a ne. Ko pač, ne vem, nekdo želi drobiti te članke, pa potem v eni dobri reviji tega, da bo objavil eni fake revija, mu pa to vzame. A ne. Potem zelo veliko se uporablja neka samohvala, recimo, da gre na vodilno založbo na izraelnem področju. Mi vemo, a ne, da na področju kemije, katere so Royal Society, American Chemical Society, pa še par njih, a ne, in zdaj pač neka, neka society of chemistry, ki je tako, ne, verjetno tle ne pride zravna, ne, ampak ja, zdaj, tako je roke strana, ne, če se pojavi kak Gmail ali pa Yahoo, a ne, to so že, to je zelo tak na nizkem nivoju, a ne, se jim niti ne da domene registrirati, a ne. Pol založbe pogosto ne zagotavljajo ali pa sploh zahtevajo lektoriranje publikacij. Tisti, ki objavljate v, recimo, v mednarodnih znanstvenih revijah, a ne, veste, da je to en, en zelo pomemben vidik, a ne, da že ta praktično je potrebno prevesti to res v dober jezik, ne, mislim, ne samo s področja, ampak tudi, da je prava angleščina, tako, mislim, to, to je zahteven postopek, ne, in, in kleče pač kar tako to spremejo, je tudi malo tako. In pa pogosto so navodila avtorjem tudi tako zelo nekonsistentna, ne, niso, niso, bi rekel, ali so kontradiktorna, ali kaj manjka, ne, in tako. Zdaj, neki besed, ne, v pripomočki za ugotavljanje, ne, se pravi, pač mi imamo te kriterije, po teh kriterijih se ravnamo, ampak uporabljamo tudi še morbi druge, recimo ta Think Check Submit je zelo znana, znana zadeva, ne, ki se ki vam zelo lepo pelje skozi možnost preverjanja, ne. Potem, kot sem že omenil, DOA, res, če je revija neznana, ne prej preverite v DOA. Ne. Če vas bo raziskovalc vprašal, a bi objavil te reviji, toplo priporočam, uporabite DOA pa preverite, ali je ta revija tam indeksirana. Kajti, če ni, potem je to res, bi rekel, razlog za nek nadaljne, nadaljne korake. Zelo pogosto lahko uporabite tudi CR, a ne, Simago Journal Country Rank, Scopus obsega kar velik obseg teh revij, a ne, in lahko mora biti tudi tam preverite, tudi če do Scopusa raziskovalc nima dostopa, lahko skozi SR to preveri. Quality Open Access, Quality Open Access Market, a ne, je, je tudi na spletna stran, kjer lahko preverite vredostojnost revij, Responsible Journals, a ne. Potem so različne liste, a ne, Belova lista, poznate, a ne, Stop Predatory Journals, tudi, a ne, skratka, možnosti za to je veliko. A ne? In se pravi, če, če naredite en tak pregled, ki je celovit, recimo po nekih svojih kriterijih in potem še uporabite ta urodja, praktično ne morete priti do slabih rezultatov. A ne? Zdaj en primer, ki smo ga mi imeli, pa bom povedal, kako smo ravnali, ne? To je Open Access Text, ena, jaz ne vem, založba, ki ima 134 časopisov, revij, in vsega vraga readerjev in articles in authors in editors in tako naprej. Imeli smo primera, ne, to je bilo v decembru, tik pred novim letom smo, za novo leto je naša Maja, bi rekel, eno krasno novo leto darilo neki raziskovalki, bodoči doktorici znanosti, doktorski študentki, je praktično svojim, bi rekel, ravnanjem, a ne, ji ga dala, a ne. Namreč, kolegice, pa, moram pa še to povedati, da je bila tudi mentorca zravna, ne, se pravi tako, da je bil v bistvu kar konkretna, konkretni fail, v bistvu neka izkušena raziskovalka zravena, ne, oziroma raziskovalc, mislim, da je bila mentorca, no se ni važno.
članek je bil poslan v eno izmed teh revij, ne, Open Access teksta. Ne. Potem v podaji je bila brez recenzija, ne, že pred recenzijo, posredovana zahteva za podpis prenosa avtorskih pravic in za objavo, ne, se pravi, zahteva za objavo. Pač, ne. In seveda kolegica zavrnila podpis objave članka in potem so ob zavrnitvi podpisa članek kar objavila. Ne. In to je problem. Zakaj? Zaradi tega, ker pač pol v bistvu ne glede na to, a je dala dovoljenje ali ni dala dovoljenje, bo kakva druga revija to težko objavila. Ne. Malo smo se pogovarjali, no, obrnili so se na nas in ugotovili smo, a ne, pač malo smo šli to gledati in smo pač ugotovili najprej, da navajajo, da so člani KOPA, ne, pa niso bili člani KOPA, ne. In to je že prvi znak bil, da je neko mutenje, ne. Potem pa doj, ki so ga uporabili, je bil ponarejen, ne. Se pravi, ni bil crossref in ni bil doj. Potem smo imeli kar neke komunikacije, na koncu smo zagrozili, da bomo obvestili KOP in crossref, ne, in članek je bil nemudoma umaknjen, ne. Se pravi, z neko bolj detaljno analizo, a ne, smo pač prišli do tega, da smo s temi, mislim, založniki, no, se niti, ne vem, kako ne rečem, lastniki spletne strani, smo pač jih nekako pripeljali do tega, da so članko maknili in da je avtorica ga bo zdaj ali pa ga je že objavila v drugi reviji. Zdaj, kaj hočem reči, da ne? Hočem reči to, da smo uporabili samo enega izmed teh mnogih kriterijev, ki sem jih naštel, pa smo že prišli do nekega dobrega rezultata. Ne? Se pravi, da je to, da je res mora biti dobro, a ne? Da pač v taki situaciji knjižničar pristopi in pomaga raziskovalcu, zaradi tega, ker teh tehničnih podrobnosti pa teh raznih organizacij, pač po mojem mnenju raziskovalci niti nimajo časa, ne vem, koliko spremljata, ne, med tem, ko knjižničari so tle bolj doma. Tako da to je en vidik, ne, ki ga in je zelo dober izpad. Zdaj, naš komentar pri tem, ne, pač praksa podpisa prenosa avtorskih pravic in dovoljenja za objavo pred končnim postopkom je sicer nenavadna. Prenos avtorskih pravic, če gre za zlate revije oziroma za odprte objave, je pravzaprav popolnoma nepotrebno oziroma se moramo pri podpisovanju predvsem pogovarjati v odprti licenci, se pravi v Creative Commons ali kaj podobnega. Ne. Zdaj, dovoljenje za objavo pred končanjem recenzijskih postopkov je tudi nenavadno. Predvsem je pa nenavadno to, da vam takoj zatežijo že za plačilo. A ne. Ampak tukaj v bistvu lahko se v prihodnje dogaja zgaga, a ne, zato na to upozarjamo. Namreč vsak taka sprememba lahko pomeni tudi možnost, da plenilske založbe to zlorabljajo. Recimo v tem primeru, mislim ne v tem primeru, ampak trenutno, a ne, se znovim z 2.1.20, recimo Springer Nature Guided Open Access Pilot uvaja, ne, plačilo, se oprečujem, bom popravil, plačilo uredniškega pregleda in šele to plačilo APC-ja. Se pravi, zakaj gre? Vi pošljete v Nature, ne vem, en članek, ne, in potem vam urednik reče, ali je, mislim, vi morate plačati, ne, uredniški pregled in potem urednik odloči oziroma vam svetuje, ali je primeren za objavo v tej reviji ali pa v kakvi drugi reviji Nature, ne. In potem, ko se odločite, pač plačate še APC, ne. Če se ne odločite za ta pregled, ne, uredniški pregled, je pa APC toliko višji, tam so že itak visoki APC, a ne, pa praktično še enkrat višji nekaj takega in s tem v bistvu mislim, da tle založnik pač hoče, bi rekel, dodatno plačilo, a ne, za neko dodatno storitev, ampak kar hočem pa reči je pa to, da s tem povzročajo v bistvu neko okoliščino, ko bo recimo neka plenilska založba začela s podobnimi zahtevami, bodo rekla, aha, se to počne Nature, ok, potem je to neka splošna praksa. Ampak v resnici, a ne, pač take zmede lahko to izkoriščajo. A ne. Tako da moramo biti pač pri tem tudi zelo pazljivi. Zdaj, en poseben primer so ugrabljene revije, Hijacked Journals. Jaz sem šel gledat na tole belo v listo, pa moram reči, da se kar ažurno brišejo, tako da so založbe zelo ažurne, a ne, in zatežijo. Tukaj sta pa dva primera, ki sta zelo zanimiva in sicer Wolfenia, a ne, in pa Archives the Science. To je zgodovina, a ne, se pravi, tam enkrat
2012, mislim, da je bilo, ali pa 2013, ne vem, sta bile te dve reviji ugrabljeni, ampak na način, da sta reviji izhajali samo v tiskani obliki. A ne? Tele ugrabitelji so pa naredili elektronske verzije, ne? In so v bistvu zavajali ljudi. Zdaj pa tako, no? Ugrabljene revije, veste, zakaj gre, pač neka revija, izbrana revija, identiteto neke obstoječe revije dobesedno ukrade in s tem zavede ljudi, se pravi, raziskovalce k plačilu. Jaz za Wolfenijo sem slišal, da ne bi slovenski raziskovalci imeli s tem težave, da so tja nekaj pošiljali, medtem ko za tale Archives de Science pa ne vem. Ampak to je sploh problematičen primer, ne, se pravi, ugrabljene revije, pač tle pa sploh ni pol pardona, tle gre samo za to, da vi, po mojem, niti članka ne objavijo, a ne, gre za to, da vi vam denar vzame, a ne, neke vrste phishinga, ne, tako ta spletni kriminal, a ne. Tako da, ampak ja, treba paziti. Zdaj mora biti sam še nekaj besed, ker smo proti koncu, 45 minut smo rekli, da bomo zavajajoče metrike, a ne, to so pogosto izmišljene metrike z odmevnim poimenovanjem, a ne, ki pač ta poimenovanja spominjajo na te metrike, ki so kredibilne. Pogosto so spletne strani teh metrik netransparentne, nekonsistentne, a ne, in upravljavci zahtevajo celo plačilo za uvrstitev v podatkovno zbirko. To je namenjeno predvsem mora biti upravljavcem, če kdo od vas upravlja kako revijo in da veste, a ne, da se s tem stvarmi nima smisla ukvarjati. Vrednosti se vsako leto povečujejo, a ne, to je tudi zato, da pač služijo malo. In pogosto se v imenu uporablja termin impact faktor, ne, to je tudi zanimivo, ne, se pravi pač impact faktor kot neke vrste sinonima, ne, za vplivnost znanstvenih revij. Tlele jih imate neki, ne, recimo site faktor, global impact faktor, general impact faktor, infobase index, international impact faktor, pač ni da ni, no, mislim, in zelo lepo zgleda to, ampak v resnici gre pa za zavajajoče prakse, a ne, tako da tukaj ne bi jaz tudi na vašem mestu, kaj je veliko upanje v to polago ali pa energije. Zdaj, zavajajoče znanstvene konference, a ne, so še ena stvar, ki je zelo v razmahu, a ne, v zadnjih letih, pač ta globalizacija in ta informacijska tehnologija, sploh pa zdaj, a ne, ko bodo te konference dost potekale po elektronskih medijih, a ne, v času COVID-a, a ne, se zna zgodi, da se prijavite kam, ko pač plačate, pa pol ugotovite, da to ni to, kar bi mogli biti, a ne. Prva stvar, ki je, a ne, treba preveriti organizatorje in pa sponzorje, a ne, kdo to sploh so, ne, spet ljudje od zadaj, ki za tem stojijo, ali imajo kakšne reference, ali je konferenca že potekala, kdo so sponzori, kaj sponzori proizvajajo, ne, ali sponzori sploh obstajajo, recimo, ne vem, kaka založba, ki v resnici sploh nija, ne. Tako da to je en vidik, ne. Potem druga stvar, ki jo je potrebno preveriti, seveda spet, kot pri revijah, ne, uredniški odbor, kdo so ti ljudje, ne, za uporabo raznih citatnih indeksov, vse imamo praktično na voljo doma, ne, Scopus, Web of Science, lahko takoj preverimo, ne. Običajno so v uredniških odborih teh znanstvenih konferenc sedijo ljudje, ki imajo določeno reputacijo na tem področju, a ne, se pravi, ne vem, je neka konferenca z področja biokemije, verjetno je predsednik tega uredniškega odbora ali pa recimo član teh steering boardov in tako naprej, so ljudje, ki so z tega znanstvenega področja, ne, oziroma z te vede. Potem preverimo lahko tudi keynote speakers, a ne, se pravi, vabljene govornike, a ne, kdo to so, kaj so. In pa tudi recimo sam program konference in pol po programu tudi po tistih sodelujočih, a ne. Zato, ker v bistvu takoj, ko vidite, da pač je neka, mislim, ali pa da rečem tako, tak marketinški efekt, je po Zoomu, je nizka cena, bi šli, vse piše, a ne, ampak na koncu ugotovite, da je to v bistvu samo stran metanje denarja, a ne. In tudi na koncu je treba preveriti tudi konferenčni zbornik, a ne, se pravi, kaj ta konferenčni zbornik prinaša, ali je na voljo, ali je pravilno urejena, ne, tako po vseh pravilih. No in tudi za konference imate to urodje Think, Check, Attent, ne Submit, ampak Attent, se pravi urodje, ki vam nekako pripomore pri odločitvi, ali se na določeno konferenco
znanstveno konferenco prijavite. Tega ni tako malo, ne, da bi vedno razmišljamo o tem, da bi se kam prijavili, sploh pa, kaj, pa kam šli, ne, sploh zdaj, ko je ta COVID. Po drugi plati pa raziskovalci potrebujejo te konference tudi ne, kot, bi rekel, kot neke vrste urodje za diseminacijo svojih informacij, pa tudi v bistvu za urednostenje pol svojega dela, to, kar prispevk na konferenci kar nekaj pomeni. Ne. Morbiče znanstvene monografije, a ne, isto think, check, submit za knjige in poglavja, knjiga, ne, poglavja v monografijah, a ne, in so podobni kriteriji kot po revijah, se pravi, preverite tebe značilnosti založb, možnosti arhiviranja. Če pri revijah govorimo o DOA kot o nekem znamki kakovosti, a ne, tlele lahko uporabimo open access books, s tem, da ta uporaba je veliko bolj, kako bi rekel, problematična v tem smislu, da je veliko manjša verjetnost, da bo ena dobra, recimo, znanstvena monografija indeksirana v dio, ali pa z drugimi besedami. Lahko gre mimo tega, no? Ni tako zanesljivo, kot pa pri revija. Se pravi, po moji oceni, no? Se pravi, če v DOA revije ni, a ne, takrat je že tako, kako bi rekel, že kar znak, da gremo. Medtem, ko če v dio B ni knjige, še ni nujno, a ne, da je slabo, ampak je treba pol naprej te stvari, bi rekel, preverjati. In spet, a ne, uredništvo, reference, tehnična izvedba, organizacija in tako naprej. Tle tudi obstajajo standardi in priporočila COP, a ne, ki si jih tudi lahko, bi rekel, ki jih tudi lahko uporabite kot orodje za razmišljanje pri teh objavah. Tako da zdaj v bistvu smo pri koncu. Jaz vam pač upam, da vam nisem govoril zdaj 45 minut stvari, ki jih že poznate, oziroma ki jih v celoti poznate. Verjamem pa, da ste s temi problemi soočeni in tukaj na te točki bi jaz zaključil. Tukaj je še nekaj literature, ki je zanimiva. Predvsem ta STM report vam toplo priporočam, da si ga ogledate. Vsako leto izhaja, zdaj mislim, da bo za 2019 že tudi zunaj. Tukaj noter je zelo podrobno pisana ne samo problematika odprtih objav, to je en mali del, ampak nasplošno problematika tega sektorja industrijskega, se pravi izdajanje mednarodne znanstvene literature in vam lahko koristi zelo zanimivo branje, a ne, tako da priporočam. Zdaj, ob zaključku bi umenil še naš vozni red za naprej. Če je Mitja Iskrič kje na tukaj z nami, bo verjetno potrdil, da imamo 15. aprila v okviru te naše, mi rečemo temu, odprte akademije, gostimo podatkovne stewarde iz Delfta, univerze v Delftu. In sicer to je ena izmed univerz, ki ima v Evropi to najbolj organizirano. In ti podatkovni stewardi nam bodo povedali, kdo so, kje so dobili te kompetence, kako te kompetence prenašajo na raziskovalce, kakšna je njihova vloga in pa kako sploh poteka ravnanje z raziskovalnimi podatki s pomočjo podatkovnih stewardov na njihovi univerzi. To bo zelo, po mojem mnenju, zelo zanimiva predstavitev in ker smo se o tem veliko pogovarjali, vsi vljudno vabljeni. To je z področja raziskovalnih podatkov, potem v maju se bomo ukvarjali na tem področju verjetno z standardom FAIR, ne? Zelo podrobno bomo predvsem interoperabilnost morbiče posebej, sicer pa ostale standarde, ostale dele tega standard, teh načela, ne? Standardov. Na področju odprtih objav se bomo pa zdaj v prihodnjih dveh predstavitvah, se pravi v maju, pa prvo v začetku junija, upam, da bomo, a ne, to speljali, ukvarjali z tole Zero Embargo Initiative, Librova Zero Embargo Initiative, inicijativa, no, če rečem tako, zelo zanimiva, a ne, bomo poskušali pridobiti čim več informacij v zvezi s tem in pa tudi z, mislim, da bomo uspeli pripraviti prvo predstavitev Horizon Europe, zahtev za odprte objave, a ne, tako da bomo nekje do počitnic pokrili tiste najbolj pomembne segmente ali pa da rečem pomembne stvari, kar se odprte znanosti tiče morbid, ki vam bodo lahko koristili pa za delo v jeseni.